Пару прошальника. Я, спустим каосу з весельем. Я, ну, видим, Даніс Машкир, мочну конкуренцію, той, кажется, представити тіче. Це про. Ти яке представлюш, Даніс? Німи ж само свої странки, для мене ж свої моторчики, видим. То су три електричні скутери, кось ми їх наєли, і з ними делимо промоцію. Kar je odlično od teh skuterjev je, da za razliko od stojnic, kamionov, avtomobilov, lahko dejansko greš kamorkoli, se postaviš in deliš materiale, predvsem pa imaš stik z ljudmi. Torej, to so ekološki, ne, e-skuterje, električni skuterji. Si se kdaj vozil z njimi? Ja, sem probal. Si probal? Ja, in? Meni se zdi v redu, ne, kot potegnejo glede na to, da so električni, ne bi pričakoval, ampak to ni bistvo. Meni bo zanimalo, kako gledaš na to, da imaš ti najbolj ekološki park, ne, po drugi strani pa Marjan Križman, jaz sem videl z eno dokaj starim avtom po Kopru se vozil. Ja, Marjan je šel pač na konc koncu tudi ekološko, se ni šel kupovati novih za to, da bi si delal kampanjo, ampak je vzel avto iz druge roke, jaz to spoštujem, se mi zdi prav, lepo od njega. Pa konc koncu, veš, danes vsi takoj gremo na novo, ne, staro zavržemo, Marjan pa spoštuje tudi ta staro, tako da svakamo čast. Dobro, v redu. Še nekaj me zanima, in sicer danes, kar sem gledal časopisje, vam ne kaže kaj dobro, kako si ti še kaj optimističen? Jaz sem optimističen, ja, sem. V tem tednu bomo dali vse od sebe, kot smo dali tudi doslej. Stavili bomo na stiku z ljudmi in kot vidiš, razlika se manjša in manjša. In če bojo vsi šli na volitve, jaz mislim, da lahko zmagamo in prevsem v naslednjih 4 letih, da ne bojo ljudje z nami razočarani, ampak zadovoljni. Še nekaj, jaz sem iskal in se je kar trudil iskati, no. Pa nisem našel, mogoče si ti, je kakšna družina, ki je bolj politično aktivna kot vaša? V Sloveniji predvsem. Po mojem je, ker reč, da smo najjači, najboljši, nikoli dobro. Sicer, lej, kar se tiče drugih članov moje družine, ki so politično aktivni, to je njihova pravica. Je pa res, da nekateri so v drugih strankah, nekateri se grejo z manjšinami. Lej, jaz sem bil od 18. leta član socialnih demokratov, bom tudi naprej in se trudim, da socialnimi demokrati uspemo v Sloveniji voditi boljše. Dobro, hvala. Evo, en aplavz. En aplavz, saj en, no.